Žije tukaj Valentin, ura je 20:14 in danes je en poseben dan, ker je moj rojstni dan. Natančno je obletnica mojega rojstnega dneva. Pa bom za začetek naprej majhen povedal glede teh praznovanj, kulture praznovanja, običajev praznovanja. Ljudje običajno posvečamo pozornost nekemu človeku največ takrat, ko ima rojstni dan, in takrat mu zaželimo vse najboljše, mu damo kakšno darilco in potem gremo naprej. Nekateri pa rojstnih dnevov niti ne praznujejo tako klasično, tako veličastno, kot nekateri prirejo razne slovesnosti za torto, za veseljačenjem, za popivanjem, za druženjem. In tudi nekatere religije, člani nekaterih religij, tudi ne prakticirajo tega, ker zakaj bi nek dan poveličevali nad ostalimi dnevi, ga naredili nekaj posebnega, kajti rodimo se enkrat in potem živimo vsak dan posebej. Vsak dan je v bistvu neko novo rojstvo. Zakaj ne bi raje vsakega dneva posebej spoštovali, cenili, predvsem pa tudi imeli do vseh živih biti enakovreden odnos, jih spoštovali, upoštevali enakovredno skozi vsak sleherni dan. Zato tudi jaz že kar precej let, recimo že nekje tam 20 let, ne praznujem rojstnega dneva v smislu prirejanja nekih druženj in zapravljanja denarja za darila ali za neke slovesnosti. Za tiste, ki pa mi želite izraziti voščilo za rojstni dan oziroma mi podarite neko darilo, predlagam, da mi raje pošljete kakšno denarno darilo, da enostavno v kuverto date kakšen bankovec, recimo vsaj za 10 evrov, in mi ga pošljete na moj naslov. Trenutno sem stanujoč na naslovu Koroška cesta 104, 2000 Maribor. Če se bo naslov spremenil, ga bom potem še naknadno objavil čez ta videoposnetek oziroma pod tem videoposnetkom. Pa ne, da bi želel darila zato, ker imam rojstni dan, temveč enostavno zato, da majčkeno monetiziram to mojo videoserijo, da se mi na ta način zahvalite za trud, ki ga vlagam v te videoposnetke, v širjenje informacij za dobro vseh živih biti v celotnem stvarstvu. Torej bi vas povabil k temu, da prispevate po svojih zmožnostih, da tudi jaz poskrbim za pokrivanje svojih stroškov in da se bo lahko ta videoserija razvijala in producirala še dolgo, dolgo časa v prihodnosti in da bom lahko z vami podelil še veliko koristnih informacij. Kot dodatno darilo poleg te videoserije z naslovom Praktično ustvarjanje raja na zemlji, ki je dosegljiva tudi preko bližnjice bit.ly, poševnica ustvarjanje pomišljaj raja, pa vam podarjam tudi v branje mojo knjigo, ki sem jo napisal pred nekaj leti z naslovom Od razsvetljenja do zdravega razuma, v kateri boste lahko prebrali mojo življenjsko zgodbo in srečanje z tem gibanjem Destiny. Ta knjiga pa je tudi dostopna preko spletne bližnjice, preko povezave bit.ly, poševnica zdrav, pomišljaj, razum. Torej bit.ly, poševnica zdrav, pomišljaj, razum in si jo tudi lahko naložite in brezplačno pregledate. To naj bo torej moje darilo za vas, za moj rojstni dan.
imejte se vsi še naprej skrajno prijetno in gremo naprej ustvarjati skupaj boljši in lepši svet za vse.